Danes vam bom predstavil, kako deluje računalniška tipkovnica. Naprava, ki jo uporabljamo praktično vsak dan za najrazličnejša opravila. Poznamo več različnih vrst tipkovnic, osredotočil pa se bom na dve najpogostejši vrsti, ki ju danes najdemo v trgovinah. Membransko, na sliki zgoraj, ter mehansko, na sliki spodaj. Tipkovnici bom med sabo primerjal, saj se v marsičem razlikujeta. Začel bom z membransko. Za ta tip sem izbral HP-jevo tipkovnico SK2880, ker je zelo tipičen primer membranske tipkovnice. Navsezadnje jo lahko najdemo tudi v predavalnicah na Fakulteti za računalništvo in informatiko. Zato, da bi ugotovili, kako deluje, jo je najprej treba razstaviti. Začel bom z odstranjevanjem gumbov na zgornji strani tipkovnice, kar lahko naredimo s posebnim orodjem ali pa kar s prstom. Ko so odstranjeni vsi gumbi, je treba odstraniti spodnjo ploščo ohišja, za kar je primeren le izvijak. Potem, ko so odstranjeni vsi vijaki, lahko odstranimo spodnjo stran ohišja. Tik nad njo se nahaja kovinska plošča, ki pripomore k stabilnosti in trpežnosti tipkovnice. Na njej se nahaja še več vijakov, ki povezujejo ploščo z zgornjo stranjo ohišja. Nato lahko odstranimo kovinsko ploščo. Pod njo se skriva najpomembnejši del tipkovnice, 3 plasti plastičnih membran, ki na podlagi naših pritiskov gumbov pošiljajo signale v mikroprocesor, ki nato pošilja informacije v računalnik. Pod membranami se nahaja še tako imenovana rubber dome plast, ki jo sestavlja veliko majhnih gumijastih udrtin, ki jih upogibamo, ko na tipkovnici pritisnemo gumb. Ko se udrtina upogne, se dotakne membran pod sabo, ko pa svoj prst umaknemo z gumba, se udrtina spet upogne in gumb na tipkovnici potisne v svoj naravni položaj. Zadnji sestavni del tipkovnice je mikroprocesor, ki zbira informacije z membran in pošilja signale po PS2 kablu do računalnika. Na zgornji strani ima tudi 3 lučke, ki se prižgejo, ko imamo vklopljen numlock, caps lock ali scroll lock. Ostane nam le še zgornji del ohišja, ki pa za samo delovanje tipkovnice nima pomena. Osredotočimo se na 3 membrane, najbolj zanimiv del tipkovnice. Te so zlepljene skupaj, saj morajo biti vedno točno poravnane druga z drugo. Ko jih odlepimo, vidimo, da je vmesna plast polna majhnih luknjic, medtem ko sta zgornja in spodnja plast prevlečeni s prevodnim materialom na mestih, kjer se nahajajo tipke na tipkovnici. Vmesna plast služi le kot ovira med zgornjo in spodnjo plastjo in poskrbi, da se ne dotikata. To je za delovanje tipkovnice ključna stvar. Kot vidimo, se zgornja in spodnja plast prekrivata na mestih, kjer so tipke, v povezavah do mikroprocesorja se pa razlikujeta. Od blizu si poglejmo mikroprocesor. Na zgornji strani ima poleg luč za numlock, caps lock in scroll lock tudi majhen kondenzator s kapaciteto 10 mikrofaradov in upor. Na drugi strani pa ima vezje, ki membrane napaja in od njih sprejema signale. Poglejmo si demonstracijo, kako pritisk gumba tipkovnice pretvori v električni signal. Ko pritisnemo gumb na tipkovnici, se upogne gumijasta plast s udrtinami na tistem mestu. Udrtina se nato dotakne zgornje izmed 3 membran in jo potisne navzdol.
prevodni material zgornje membrane na tisti lokaciji se tako dotakne prevodnega materiala na spodnji membrani, saj med njima majhna luknjica v vmesni izolirani membrani. Ko se to zgodi, električni impuls potuje po prevodnem materialu do mikroprocesorja na zgornji strani tipkovnice. Ta na podlagi informacij, ki jih ima v tabeli v svojem spominu, uspe določiti, kateri gumb oziroma katera kombinacija gumbov je bila pritisnjena. Te informacije nato pošlje računalniku preko kabla, s katerim sta povezana. Na drugi strani pa imamo mehansko tipkovnico, ki deluje na drugačen način. Tega modela zaradi svoje vrednosti ne bom popolnoma razstavil, vendar pa lahko že z odstranjevanjem gumbov pokažemo veliko o tem, kako takšna tipkovnica deluje. Nekatere izmed gumbov lahko odstranimo kar z roko. Ko odstranimo dovolj gumbov, si lahko od blizu ogledamo, kaj se skriva pod njimi. Kot vidimo, se pod gumbi ne nahaja plastična membrana z utrtinami, temveč individualna stikala pod vsakim gumbom. Ta so neposredno povezana z vezjem, ki je precej večje kot pri membranski tipkovnici. Stikala po pritisku v svoj naravni položaj vrača majhno vzmet, ki se nahaja v vsakem stikalu. V tej animaciji lahko vidimo, kako delujejo mehanska Cherry MX Brown stikala, ki jih uporablja ta tipkovnica. Vsakič, ko pritisnemo gumb, se kovinski del stikala premakne in tako sklene povezavo do vezja. Poznamo več različnih vrst mehanskih stikal in vsako deluje nekoliko drugače. Skupna jim je pa povezava stikal neposredno na vezje. Na tej sliki lahko vidimo, kako izgleda vezje pod drugim modelom mehanske tipkovnice. V primerjavi z membransko tipkovnico je veliko bolj kompleksno, kar se seveda pozna tudi na ceni. Je pa zaradi individualnih stikal tipkovnica bolj vzdržljiva in prijetnejša na občutek. Ugotovili smo, da sta tipa tipkovnic zelo različna v tem, kako delujeta, se pa razlikujeta tudi v drugih lastnostih. Membranske tipkovnice so veliko cenejše, vendar so manj prijetne na občutek in so zmožne manj kratnih pritiskov gumbov kot mehanske. Seveda so tudi pri mehanskih tipkovnicah slabosti. Manj so občutljive na tekočine, saj ne vsebujejo gumjaste plasti, prav tako so veliko glasnejše od membranskih, saj gumbi radi udarjajo ob plastiko, ki se nahaja pod njimi. Povprečni uporabnik namiznih računalnikov večje razlike ob uporabi obeh tipov ne bo opazil in bo popolnoma zadovoljen s poceni membransko tipkovnico. Ljudje, ki pa večino časa v službi ali doma preživijo na računalniku s tipkanjem, pa bodo verjetno čez čas opazili razliko v kvaliteti in bodo kljub višji ceni zagovarjali mehanske tipkovnice.